spoštovane državljanke. Pandemija COVID-19 je pomembno zaznamovala naša življenja, enako pa je posegla tudi v vse pore družbe. Seveda enako usodo delimo tudi v zdravstvu, ravno tako na področju raka. Onkološke zdravstvene dejavnosti so v času pandemije marsikje po svetu zastale. V Sloveniji pa se lahko pohvalimo, da razen začetnega dela prvega vala te storitve ves čas izvajamo. Še posebej bi rad tu izpostavil glavne tri presejalne programe na področju raka, to so Zora, Dora in pa Svit. Izkoristil bi priložnost in se vsem zdravstvenim delavcem in sodelavcem zahvalil, saj so vsem tem času ves čas za svojim maksimalnim angažmajem prispevali, da smo onkološke bolnike maksimalno obravnavali tudi v času epidemije. Seveda pa lahko govorimo o rezultatih zdravljenja raka v času pandemije samo, če spremljamo kazalnike. Pri nas zato skrbi register raka Republike Slovenije, omenjeno pa je dosegljivo tudi na spletišču Slora. 30% zmanjšanje števila novih primerov in pa zmanjšanje napotitev v začetku prvega vala je bilo seveda z vsemi ukrepi omejeno, tako da v drugem, tretjem in pa četrtem valu ne opažamo praktično več odstopanja od predvidenih pričakovanih števil obravnav. Morda manjši upad vidimo le na področju prijavljenih novih rakovih primerov, medtem ko so vse preventivne in kot tudi diagnostične ter kurativne dejavnosti potekale v enakem obsegu kot pred epidemijo. Seveda pa je pomembno, da tudi v tem času pandemije in okrevanju po epidemiji ohranimo skrb za naše zdravje. Kajti samo z zadostnim in celostnim pristopom, se pravi z ohranjanjem zdravega življenjskega sloga in zdravih navad, seveda lahko ohranimo polno zdravje, kajti odstop od tega ima lahko dolgotrajne posledice na naše zdravje. Na vse dejavnike, ki vplivajo na naše zdravje oziroma le tega ogrožajo, nimamo vpliva, vendar pa to ne pomeni, da smo nemočni. Pomemben del skrbi za zdravje je tudi v naših rokah. Prej kot raka odkrijemo, bolje in hitreje ga lahko ozdravimo. Zato je čas, da ukrepamo zdaj. Najlepša hvala in ostanite zdravi.